Prav super istočnica, kajti vemo, da po letu 45 živimo v drugačnem sistemu, kjer nekako trg in trženje pride v drugi plan, čisto pa ne izgine, ali mogoče je izpostavil vse na to krivuljo, kako pravzaprav pride do ponovnega premišljevanja o trgu. Prva generacija je še verjetno bila nekako navajena na predvojno tradicijo, potem nekako pride do zatona, potem pa na nekega novega vojstva, mogoče samo par istočnic. Ja, prvih 20 oziroma 30 let po drugi svetovni vojni se je trženjem ni dogajalo vse znotraj ateljejev posameznih umetnikov. Glavnem po drugi svetovni vojni seveda tako rekoč 30 let se trženje likovne umetnosti dogaja tako rekoč izključno znotraj ateljejev posameznih umetnikov. Koga bi izpostavili? Predvsem povedati je treba, da seveda tam v drugi polovici 50-ih let, ko so si ljudje že opomogli od druge svetovne vojne, ko se je nekak tudi konjunktura zgodila predvsem v 60-ih letih, so ljudje seveda opremali stanovanja, tudi hiše, ki so jih gradili in seveda so želeli tudi opremiti svoje bivališča z likovnimi deli. V 60-ih letih bi posebej poudaril tri mariborske slikarje, in sicer Anteja Trstenjaka, Maksa Kavčiča in Lajčija Pandurja, ki so očitno imeli zelo dober ugled in imidž v Mariboru. In so seveda bili tudi zaželeni, da so prisotni v tom domu. Ampak to pomeni, da so zainteresirana javnost prihajala neposredno v atelier in odkupovala delo od umetnikov? Tako, točno to se je dogajalo. Spomnim se tudi, ne vem, še po pričevanju moje mame, ki je delala na osnovni šoli Prežihovoran, da so tudi vsa sindikalna darila, oziroma darila jubilejih posameznih učiteljev, so se kupovala z obiski v ateljejih posameznikov. Mislim, da je takrat tudi to še Primožič v 70-ih letih zelo popularen. Nek preokret se zgodi seveda na sploh slovenskem merilu v začetku 70-ih let, ko se bojda pojavi neka fraza, ki jo je izrekel Stane Dolan, da je treba približati likovno umetnost delovnemu ljudstvu. In nad tem se najprej leta 1973 odpre Ljubljani galerija Ars pod okriljem založbe in knjigarne Mladinska knjiga. Leto zatem v pasaži Maxi Marketa galerija Labirint in še leto zatem, leta 75 pa galerija Ars 2 v Mariboru in sicer v Gosposki ulici 28. V drugi polovici leta so to galerijo odprli, na nekaj tednov so prirejali prodajne razstave. Najprej so to bile razstave Ljubljanske grafične šole. Mislim pa, da 2. oktobra 75 pa je bila prva razstava mariborskega slikarja in sicer ravno kar se je vrnil iz študija v Zagrebu, Ludvik Pandur, in to je bila skratka zelo odmevna razstava in te razstave so seveda sledile pol naslednje razstave mariborskih znanih avtorjev. Smo tudi poudarili, da je bila prva vodja te galerije Marija Zalokar in v pogovoru mi je povedala, da so imeli celo galerijski svet v smislu izbire avtorjev, da enostavno tudi seveda so lahko tam razstavljali samo akademski slikarji in kiparji. In dejansko je ta galerija držala kontinuiteto vse do konca. Jaz sem v galerijo Ars prišel leta 1987 in zadnjih nekaj let tudi to galerijo vodil, preden so jo zaprli, ko se je pač ta dejansko trg
strženje likovnih del popolnoma liberaliziral, začele so se odpirati privatne galerije in enostavno te podnarekovali galerije, ki so bile pod lastništvom družbene lastnine, niso bile več konkurenčne tem zasebnim pobudam. Malo bolj se pol leta 1989 najprej